V spomladanski čas nas bo popeljal top model Samsung Galaxy A22 5G. Navdušil nas je s čudovitim dizajnom in 6,6-inčnim zaslonom s Full HD Plus tehnologijo. Telefon je primeren za vse, ki imate hitre prste, saj deluje z 8-jedrnim procesorjem Mediatek in ima 4 GB delovnega pomnilnika. Tudi na novem modelu boste z veseljem zajemali fotografije in ustvarjali posnetke, glavna kamera ima 48 megapikslov, selfie kamera pa 8. Telefon omogoča hitro polnjenje, njegova baterija pa ima 5000 mAh kapaciteto. Nakup lahko opravite v T2 klubu.